bi pesem gor i zmage preko majn gora. Zaplovi pesem divizije 14. u svet. Ponesi Tomčića do Šercelja, do Bračića. Po sve slovenski zemlji i prekarižni srca. Skupnosti borce 14. divizije. Vse skupaj lepo pozdravljam, posebno pa pozdravljam in se zahvaljujem pohodnikom, ki so pohodili, ki so izvršili pohod iz Sedajevega do Gračnice po poteh, ki jih je pred 69 leti pohodila slavna 14. divizija Narodnostne vojske Slovenije. Predstavniki veteranskih organizacij, spoštovani godbeniki, praporčaki, pevci, vsi, ki ste danes so zbrani, še enkrat lepo pozdravljam na letošnji obeležitvi spomina na pohod 14. divizije in tu prav lepo pozdravljam letošnje pohodnike, ki so se zbrali v lepem številu. V letošnjem letu, ko praznujemo 69-letnico pohoda takratnega v bistvu divizije, ki je prišla na Štajersko, in obeležujemo tudi
pri našem spomeniku, ker se je zgodilo v bistvu najbolj tragično, kar je možno. Na eni strani smo imeli smrti med otroki, kot tudi med partizani. Zato tudi lepo pozdravljam predsorodnike tukaj padlega Ilija Vodovinca. Prav tako pa lepo pozdrav tudi našemu poslancu, gospodu Matjažu Hanu in pa moje županski kolegici, gospe Pintarič. In glede na to, da smo tu danes, bi želel izraziti eno željo, da drugo leto, ko praznujemo, v bistvu obeležujemo 70-letnico pohoda, da se v večjem številu še mogoče zberejo pohodniki, kot tudi tukaj vsi obiskovalci, da skupaj dejansko nekako obeležimo ta pomembni dogodek, ki se je zgodil v prebojanju slovenskega naroda med drugo svetovno vojno na Štajerskem. Come on down.